Po besedah pobudnika polmaratona po novomeških ulicah Primoža Kobeta se je doslej prijavilo že približno 800 tekačev iz 12 držav. Soboto bodo zaznamovali otroški teki, pohod, nordijska hoja in letošnja novost, kani kros ali 3-kilometrski tek oziroma hoja s psi. V nedeljo sledi osrednja prireditev s polmaratonom na 21 kilometrov in rekreativnim tekom na 6,5 kilometra. Razvijamo tako tekmovalno plat, športno plat, kot tudi rekreativno. Se pravi, po eni strani si želimo čim večje udeležbe in pa priprav udeležencev, se pravi športno rekreativcev. Po drugi strani pa želimo tudi v Novo mesto privabiti najboljše tekače Slovenije in širše. To jim je letos uspelo, dodaja. Izkušnje s tekom in tudi zmago pa je z nami delil lanski zmagovalec Mitja Krevs. Proga je sicer razgibana, tako da ni med najlažjimi, ampak lani mi vseeno uspel dober tek, tako da upam, da uspe podobno tudi letos. Sicer pa bodo na dvodnevni tekaški prireditvi poskrbeli tudi za pester spremljevalni del. Pripravljamo kuhno na kolesih v soboto, popoldne od 14. ure naprej, lahko na Novem trgu boste preizkusili prehrano iz tovornjačkov, retro tovornjačkov. Poleg kulinarične ponudbe bo tekače ob progi spremljalo več kot 8 glasbenih zasedb. Za prijetno vzdušje bodo torej poskrbeli, obljublja Kobe. Vemo, da je tek in kolesarjenje v rekreativnem smislu doživel v zadnjih letih res velik vzpon. Mi smo lani napovedovali, da imamo res ambicijo narediti tradicionalno prireditev. Prva izvedba je bila uspešna, na tem temelju se gradi naprej. Novo mesto s tem potrjuje ne le to, da je mesto situl in kolesarsko mesto, ampak tudi tekaška prestolnica.